Zdravo, Saša. Tokrat bomo predstavili Nutrendo mišični paket za 25 dni. V tem paketu imamo prehranske dodatke za 25 dni. Pa poglejmo, kaj se noter nahaja. Whey Core 55 v 800 gramski embalaži. Ta je z okusom čokolade. Je v bistvu okusen beljakovinski sirotki napitek z razmerjem beljakovin in maltodekstrina. Priporočeno bi ga bilo jemati enkrat do trikrat na dan. Še posebej priporočam jemanje po sami vadbi. Whey Core 100. Beljakovinski napitek odličnega okusa, ta je malina. Priporočen odmerek in jemanje enkrat do trikrat na dan. Kreatin monohidrat. Odličen prehrambeni dodatek za rast mišične mase in moči ter regeneracije. Jemljemo ga 5 gramov po vadbi in pa na dneve, ko ne treniramo, 5 gramov po samem zajtrku. In še zadnji prehranski dodatek, Nutrendove amino BCA Mega Strong aminokisline. Odlične aminokisline v idealnem razmerju 2:1:1 za vaše telesne potrebe, 1000 mg aminokislin v eni sami tableti za zaščito mišične mase, odlično, boljšega ga ni. Kot darilo, odličen shaker, kompakten, samo uporabi, če ga je treba. Če hočeš biti kot Ali, da te neko ne razvali, si kupi takoj ta paket.